splošni bolnišnici dr. Franca Drganca Nova Gorica dajemo velik poudarek strokovnemu razvoju. S tem namenom dajemo velik poudarek razvoju laboratorijske medicine. Namreč ne smemo pozabiti na to, da se v bolnišnici Šempeter zelo razvija področje reumatologije, nefrologije, hematologije, onkologije, kjer brez dobrega izvida laboratorija nikakor zdravniki v klinični praksi ne moremo dobro delati. Oddelek za laboratorijsko diagnostiko je po obsegu dejavnosti največji laboratorij v goriški regiji. Izvede približno 1 milijon laboratorijskih preiskav letno ali vsakih 30 sekund eno. Dela 365 dni letno, se ne ustavi praktično nikoli. Rezultati laboratorijskih preiskav podpirajo 70% vseh zdravstvenih odločitev o diagnozah in zdravljenju, zato je ključno, da imamo sodoben laboratorij, ki nam zagotavlja hitre, točne in zanesljive rezultate, je povsem avtomatiziran. S tem se zmanjša možnost laboratorijskih napak in razbremeni osebje rutinskega dela. Z dobrim servisom, kar pravzaprav laboratorij predstavlja, imamo tudi boljšo medicino in tudi cenejšo medicino, saj pridemo hitreje do cilja. Glavna pridobitev posodobitve glavnega in po obsegu največjega dela laboratorija je popolna avtomatizacija celotnega laboratorijskega procesa, kar pomeni večjo hitrost in dostopnost laboratorijskih preiskav. Ker lahko širok nabor laboratorijskih preiskav upravljamo v našem laboratoriju, imata zdravnik in pacient hiter dostop do laboratorijskega izvida in lahko obravnava poteka hitreje in bolj kakovostno. Pomemben napredek v digitalizaciji omogoča večjo kakovost in preglednost dela, ter pripomore k doseganju naših ciljev. To so točni, natančni in zanesljivi rezultati laboratorijskih preiskav. S tem omogočamo zdravnikom kakovostno interpretacijo in posledično kvalitetno klinično obravnavo naših pacientov. Zavedamo se namreč, da je investicija v bolnišnico, v bolnišnične oddelke, v bolnišnične aparature, opremo, investicija v prebivalstvo, ki uporablja storitve te bolnišnice. Posodobitev opreme omogoča ohranitev stabilne laboratorijske dejavnosti v sklopu javnega zdravstva.